Živijo v drugi, gledajte, slon je easy. Jaz tukaj razgledam slon najbolj easy način possible. Ja. In za one, ki sprašujete v komentarjih, ja, veliko časa imam v lajfu. Čeprav ni videti tako, večino časa igram igrce pa se pogovarjam s prijatelji. Ampak ni videti tako zaradi tebe, mami, a ne? Dej, pridi, predraga mamica, pred kamero, pozdravi občinstvo, dej, pridi. Drugič. Drugič. Ok, ampak pustimo zdaj njo, ona ni tukaj, ok. V resnici pa živijo v drugi, gledajte, slon easy. Jaz tukaj razgledam slon na najbolj easy način. Danes, čeprav bomo imeli pač ško pod playlisto nekak teh sloničnih namigov, bomo obravnavali eno ogromno slonično neumnost. Te tri besede tukaj, ki jih vidite, nažalost jih bom rabil prebrati, ampak me prav zaboli, ki jih preberem. Kaj vam imam za dati? Kaj vam imam za povedati in imaš kaj za dodati? Vse te so ekstremno narobe, ampak najbolj tako je, da ste jih vreden že kdaj prej slišali. Zaslužil si pa en takle gromozanski X. Ogromen je, za tega, ker jih je prečrtil. Ne, njad, nada, ništa, no, ja, brez, brez. Brez, ja, z, ne. Ampak, torej, ja, kadarkol imamo z besedico za in nedoločnik skupi tako, ne, to je za, to je pa nedoločnik. Takrat je to prav par, ki je namenjen za to, da pride pred črtan, ker je narobe. Tudi lahko bi bilo za hoditi, za prinesti, za piti, za karkoli tako, ker je nedoločnik, pa da je za, ne. Zdaj bom rabil nažalost še enkrat prebrati te primere. Kaj vam imam za dati? Pravilno bi bilo, kaj vam bom dal. Vidite, za pa nedoločnik. Kaj vam imam za povedati, za pa nedoločnika, ne, to je pravilno, kaj vam bom povedal. Ali pa, imaš kaj za dodati, da, za pa dodati, nedoločnik pa besedica za, imaš kaj za dodati, je pravilno, bi kaj dodal. Glejte, tale, tukile, gre v tegale. Tale, tukile, gre v tegale. In tale, tukile, gre v tegale. Brez, za, pa nedoločnik, a ne. Brez za dodati, brez za povedati, brez za dati, kakorkoli, brez tega. In tudi brez tega ne bi bilo konc tega filmčka. Upam, da vam je bil ta filmček pač všeč. Če vam je bil, ga mogoče všečkajte, pa mogoče se naročite na YouTube na slon easy. Čisto brezplačno je, kadarkoli se lahko naročite in če se naročite, boste videli pač moje videoposnetke še kadarkoli pač si tako odprete YouTube-a, ne, boste videli moje pa še ostale, ko ste si jim naročili. Ampak ne rabite se, če nočete. Upam, da se še da drugič vidimo. Lepo se imejte. Čau.